Pozdravljeni. Tokrat bom govorila o true hikingu pa o preživetju v naravi. Zdaj ne veste, to dve temi, ki nimata nič skupnega ena z drugo, ampak glede na moje izkušnje vam bom povedala, zakaj jaz mislim, da se true hiker lahko zelo hitro znajde v preživetju v naravi. Kot veste, sem jaz lansko leto hodila po Via Dinariki. In v gorskem kotarju v belim stenama mi je ob spustu z ene stene, da hrbnik sicer zakotelil normalno na pot, plastenka iz njega pa je padla malo v stran, v levo stran, na melišče. Jaz sem se seveda vrgla za to plastenko, ker pol litra vode je pol litra vode, spoh v gorah, ne? In šele potem, ko sem plezala nazaj gor in mi je drsel, videla, da dejansko je to melišče vodilo v luknjo. Ne vem, kako bi temu rekla, globel ali Hrvati pravi temu špilja, no, in teh špilj je kar nekaj. In upozarjajo tudi pred njimi, da se ne ljudje pazimo, ne. Jaz nisem vedela spoh do takrat, da je to. Ampak tja noter bi mi lahko padlo na hrbnik, recimo, ne. Da ne govorim, da bi jaz tako padla, ampak dobro. Recimo, da bi mi padlo na hrbnik. In jaz bi se v momentu znajdla na točki, ko bi mogla preživeti v naravi, brez česarkoli. No, jaz sem potem začela premišljati o tem in sem gotovila, da jaz nimam niti ene veščine za preživetje v naravi. Ne znam si postaviti zaklonišča, ne znam si zakurt, ne znam poiskati vode in to me je kar malo tako mi dal misliti, no. In sem premišljala zdaj kar nekaj časa, potem sem se pa odločila, da bom pa ta čas, zdaj, ki ga imam, čeprav je zima, ne, pa dosti neugodno, da bom ta čas namenila temu, da se naučim delati 4 stvari. Se pravi za konišče, potem, da si znam za kurt, potem, da si znam skuhati, ker za kurt pa skuhati ni isto, pa boste sami ugotavljali, če naredite piramido, ne morete gor postaviti lonca, če naredite pagodo, lahko postavite gor lonc. Potem, da poiščem vodo, tam, kjer načeloma ni, ali pa ne, kjer je ne vidiš na prvi pogled. Tako da to so 4 stvari, ki sem se jaz odločila, da se bom naučila. Začela sem pa z zakloniščem pred 4 dnevi. Zdaj, pred 4 dnevi sem začela z zakloniščem, ki je bil dež, ki je bilo slabo vreme. Jaz sem sicer hotela postaviti zaklonišče malo drugač. Bom sam kaj le približno pokazala, hotela sem tako narediti, da postavim, da med to pa med tisto drevo recimo dam palco in potem naložim gor na to palco veje in si naredim zaklonišče. Zadeva nikako ni ratala, to sem se 2 dni mučila brez veze. Potem sem se pa spet dol usedla na YouTube, sem šla si pogledala najbolj enostavne zadeve, kar je možen in si naredila to zaklonišče. Takole. Izbrala sem si drevo, ki ima tako deblo, iz katerega rasteta 2 vrha. Vidite? Jaz sem si ga malo podložila. Čeprav ne bi bilo v bistvu treba, če bi bilo samo za eno noč, bi bilo to čist dovolj, tako kot je sam visok. Potem sem eno veliko palco vzela in sem to deblo, v bistvu je deblo, no. To je ta glavna stvar. Sem položila v tej pod kotom nekaj 45 stopin, ker sem imela sabo še piko. Sem mogla narediti malo širšo zadevo, sem potem še te 2 palci dala, da je malo širše. In potem sem začela delati gor še ostale zadeve. Zdaj, na YouTube boste najdeli ful variant. Jaz te variante, ki jo imam jaz, nisem tam najdela, ampak to pomeni najbolj samo to, da si lahko vsak zmisel svojo varianto. Da ni vse tako, kot samo tam vidimo, lahko rečemo, lahko se zberemo, karkoli si hočemo, pa sam, da nam odgovarja. Jaz sem tole vzela zato, ker sem mislila, da sploh ne bom mogla dobiti kaj dosti listja. Januar je, vse listje tako, vse vidite. Ni to jesen, ko mečejo listje gor, pa rečejo, to ni problema, se pokrijete z njim, to ga namečete ful, tole ni glih zametati ful, ne. In ker sem mislila pač, da ne bom mogla narediti dosti listja, ampak pol, vidite,
je en del, je vseen, sam z listjem bil narejen. Ostalo pa sem potem tudi nekako skupaj spravila. Zdaj, tukaj je še ena zaklonišče, ki se je zdaj že malo podrlo. Danes sem tudi mislila vzeti tele ven, te tende pospraviti. Zaklonišče pač pusti tako kot je ogrodje, če bi se čudo igral. Ampak to pa je še večje, ne? To pa je res za par ljudi v bistvu. To se je delalo 3 ure pa pol, ta je bil pa narejen v slabih 2 urah. Zdaj jaz nimam nekih gozdov, ki bi bila radodarna s tem gradbenim materialom. Kot vidite, so te gozdovi, v katerih se jaz prehajam, res očiščeni, pospravljeni, tako da res, če si misliš iti samo postrežno, je treba narediti kar velik krog, da kaj najdeš kakšnih suhih vej. Jaz sicer ustrajam pri tem, da hočem uporabljati stvari, ki so že na tleh, ne da bi kakšne nova drevesa sekala. To mi ni, ampak skoraj se pa najde kakšno drevo, ki je podrto, ne? Pa potem ga lahko maksimalno izkoriste in za kurjavo in za postavljanje zaklonišča. Zdaj, to je moje prvo zaklonišče. Pomeni, da bo še eden, tako da ne par zaklonišče bom postavila kar. V tem zaklonišču smo spali pri -3. Imela sem noter vodo. In voda ni zmrzena, kar pomeni, da je bila razlika nekje sigurno 4 stopinje. Napaka, ki sem jo naredila, je bila ta, da bi v bistvu te palce, kaj ko sem imela, tole pa tole, bi lahko skupaj zvezala, prepletla z vejami in bi imela v bistvu res tako zaklon, da bi res ne bi bilo odprto po noč. To je ena stvar, ki jo moram zdaj popraviti, ki jo moram naštudirati. Drugače pa sem bila ful zadovoljna, res ful zadovoljna. Je sam ta občutek, imaš kaj ogen, pa moraš skuhati, pa tako, pa si odvisno od tega, pa cel dan delaš sam to, da hodeš po drva, pa da si kočo popravljaš, ne, je kar tako znemirajoč, pa ful, v bistvu si omejen samo na 3 razmišljanja, ne, a moraš dosti drv, a daj bo skuhal, pa a bo dobro za spat. To je to, kar te zanima. Nič drugega. Zdaj, naslednje zaklonišče bojo seveda drugačna, bojo tudi nižja, bojo tudi manjša, zato ker ne bom vedno piko sabo vzela, ker bom tudi samo sama hotla biti. Zdaj, kaj sem vam hotla pokazati mogoče, ker jaz nisem na to pozorna, zdaj pa sama, ker že pač sem začela to delati. Recimo taka drevesa, ne? Taka drevesa. Idealno, super. Za eno noč za spat, tukaj sam eno dolgo vejo, prej se jo ležete, pomerite, koliko se dolgi, naredite ribjo kost, levo, desno, in za eno noč za prespat je super. In potem ugotovite kar enkrat, da je kar nekaj teh dreves, ki imajo idealno, ne, narejen zadevo. Jaz sem že začela gledati z drugačnim očmi na gost, ne. Zdaj ja, na YouTube boste najdeli ful filmčko, ker se delajo zaklonišča v idealnih razmerah, ali imajo ali jesen, pa res boste videli, kako v metal, to listje, ne. Zdaj na januarja nič ne boste metal, takole, je treba kar pobirati, pa se kar matraš, no. Tudi, ne, kaj je listnati gost, nimaš nobenih smrekovih vej, da bi si lahko postavljal. Zdaj sem upala, da bo danes zašpadil, da vidim, če je kaj premočilo. Zdaj, kar tukaj vidim po noč, ker je zašpadil, vidim, da tukaj nič ni. Mokro v bistvu, ta trava je suha, tako da ni nič še prišlo. Seveda, da ne bom spet spala v tem zaklonišču, ker je bilo tist res -3, oh my god. Ja, res je bilo mrzlo. Ampak takoj, ko bo nad nulo, se pa sigurno spet spravim. Zdaj še ena stvar, zakaj jaz mislim, da je to dobro, da jaz imam ta znanja. Če se res mislim odpraviti na daljšo pot, recimo po Jugoslaviji, po bivši Jugoslaviji, ali pa v take odljudene kraje, kjer ne bom možnosti, da kupim kartušo,
že itak bom najbolj imela probleme kupiti kjerkoli kartušo, ker imam zdaj pač tak goril, da je to, ne, niso kar na vsaki trgovini te kartuše. Sem premišljala, da bi bilo fajn, da si znam za kurt, zato, da ko bom imela malo večje kuhanje, recimo, ne, si kuham riž, pa si skuham malo več riža, ne, da to skuhaš, da s tem prešparam kartušo, ne. Da bom kartušo res za tiste hitre zadeve, kakšen čaj, kavico ali pa juho iz vrečke, če že, za riž, pa za kakšno zelenjavo prepraženo, pa to, pa bi rajši pa znala ta ogen za kurt. Tako da, in seveda sabo ne bom nosila papirja in ne bom nosila nekih, dobro, tampone bom itak imela sabo, ampak ni fora tem, da zdaj porabim vse tampone za ogen, ampak da si znam, ne, recimo to, ko sem vam pokazala, to travo, ne, travo lahko moto porabim za netivo, ali pa smol od kakšnega iglavca, ali pa kakšno suho praprot, ali pa traja nekaj časa, da se to zakur, no. Ni to tako, ko pri meni doma, ker jaz to zakuram, en, dva, tri je ogen, ne, ko dam cel časopis noter, klele, malo je traja, malo treba pihat, malo treba zafrkavat, ampak pa ti pa toliko bolj težko to pogasnata, ne. Tako da jaz mislim, da nekatere veščine truhajkerju definitivno lahko pridejo samo prav. Te dve zadeve se po mojem mnenju ne izključujeta. Je pa res, da preživetje v naravi najbolj nikoli ne postane truhajker, truhajker pa zelo hitro lahko postane preživetje v naravi. Kar bom še naredila tazga, če se mi bo zelo ful zanimivo, vam bom pokazala, drugače pa bom dala spodi res te par filmčkov, ko so meni ful zanimivi in ko so bili meni inspiracija, no. Ampak ko boste šli sami delati, ne imeti v glavi sam te filmčkov, pa se držati strogo tistega, kar tam je, ampak se pustite domišljijo, pa naredite po svoje neko zadevo, kjer boste lahko prespali. Lepo se imejte za naslednjič. Adio!